V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Gospod z vami. In s tvojim duhom. Draga sestra, dragi brat, življenjska pot duhovnika Danijela Halasa je vodila iz rojstne župnije Črenšovci do služenja Kristusu in vernikom v župniji Velika Polana. Življenje je sklenil na Hotizi kot kraju mučeniške smrti. Njegovi zadnji koraki so podobni Kristusovim na križevem potu. Zato bomo ob Kristusovih in Danijelovih postajah premišljevali svojo življenjsko pot. 14 postaj križevega pota na Hotizi stoji na črkah, ki se povežejo v besede pot v življenje. Verujemo, da je po tej poti duhovnik Danijel Halas stopil v življenje pri Bogu. Tudi mi stopimo na njo. Pomenljivo je, da je cerkev v Veliki Polani posvečena presvetemu srcu Jezusovemu. V Jezusovem srcu je župnik Danijel Halas prejemal moč, pogum in ljubezen, da je tudi svoje srce izročil v mučeniško daritev. Bog bodi zahvaljen. Razbičan, zapljuvan in kronan, zasramvan, pred sodni stol zdaj gre, nedolžen smrt izdan. Prva postaja, obsodba. Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si svojim križem svet odrešil. Obsodil me je Poncij Pilat. Tako vsi pravijo in tako je bilo. A ravno tako kot Pilat so me obsodili voditelji mojega naroda, moji rojaki. Kaj niso vse tako napletli, da je Pilat moral izreči obsodbo? Kaj niso nahujskali množice, da je opila, križa naj bo? Obsodba je bila izrečena že prej. Iskali so le priliko, da bi jo mogli izvršiti. Sodili in obsodili so me tuji oblastniki, sodili in obsodili so me predstavniki mojega naroda. Množice niso mogli nahujskati zoper mene. Radi so me imeli Slovenci in Madžari v lendavski župniji, radi so me imeli moji polanski verniki. Tisti, ki so me obsodili, so sodbo izrekli tiho in skrivaj, a vendar dovolj jasno, da sem jo zaznal. Tudi jaz sodim in sem sojen. Nič vrednež, pobožnjakar, bedak, grebator, piflar. Koliko vsega vem povedati o drugih. Gospod Jezus Kristus, dovolil si, da so te sodili in obsodili. Na priprošnjo duhovnika Danijela Halasa mi daj milost, da nikoli ne bom nikogar obsojal, ne v mali, še manj pa v večji stvari. Usmili se nas, o Gospod. Usmili se nas. Glej, križ mu naloži, na ranjene rami, objame ga voljno in nese vseh dolgi. Druga postaja, na pot. Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si svojim križem svet odrešil. Vzel sem križ na svoje rame, tistega iz lesa, na katerega so me potem pribili. A že davno prej sem sprejel križ trpljenje, že ob rojstvu v Betlehemu in pozneje po Janezovem krstu, ko sem oznanjal Božje kraljestvo. Moje življenje je bilo zaznamovano s križem. Saj sem zato prišel na svet, da nosim križ,
da nosi mnoge križe, križe vseh ljudi. Tudi jaz sem sprejel svoj križ že zelo zgodaj. Njegova teža se je povečala, ko je izbruhnila vojna, ko se je sovraštvo razlilo čez svet. Pred križem pa nisem bežal. Vzel sem ga in šel z njim tudi v budimpeštanski zapor. Nosil sem ga doma. Z vso ljubeznijo sem se ga oklenil tudi tistega marčevskega večera na robu Hotize, ko se je začela moja pot na Kalvarijo ob Muri. Tudi jaz drugim nalagam križ, jim večam bremena, staršem, prijateljem, učiteljem, sodelavcem, a tudi sam sprejemam križ in ga nosim, čeprav zmeraj ne razumem pomena trpljenja in bežim od njega. Gospod Jezus Kristus, sprejemal si vsakdanje križe in sprejel si leseni križ na Veliki petek. Na priprošnjo duhovnika Daniela Halasa mi daj milost, da svojim bližnjim ne bom nalagal križev, da jim ne bom nalagal bremen. Pomagaj mi, da bom svoj križ nesel za teboj. Usmili se nas, o Gospod. Usmili se nas. Opišal je v močih, odrega križ naš grih, dobljen v dolgi sveta, leži potrt na tlih. Tretja postaja, prvi neuspeh. Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si svojim križem svet odrešil. Odreševanje je naloga, ki zahteva izredne moči. Nositi križ ni lahko delo. Na tleh sem se znašel zaradi teže bremena, ki je presegalo moje moči. A moč mojega očeta v nebesih me je okrepila, da sem se dvignil in šel naprej. Postal sem duhovnik, da bi ljudi vodil k Bogu in da bi Boga približal ljudem. Na ozki in strmi poti so se moje moči krhale. Večkrat sem se znašel na tleh, poteptan, povožen. A vedno znova sem se ozrl v tabernakel v Jezusa. On mi je dal moč, da sem vedno znova vstal in šel naprej. Tudi sam se večkrat znajdem na tleh, izigran, pred steno v slepi ulici. Morda sem še pred kratkim bil poln moči in poguma, pa me je teža, ki se je zgrnila name, pritisnila k tlom. Večkrat se je na tleh znašel kdo od mojih bližnjih in priznam, včasih tudi zaradi mene. Gospod Jezus Kristus, padec te ni odvrnil od tvoje poti. Na priprošnjo duhovnika Daniela Halasa mi daj milost, da bom po vsakem padcu vstal in šel naprej. Usmili se nas, o Gospod, usmili se nas. O žalostni spomin, o mater sreča si, britkosti meč igri, do srca globoči. Četrta postaja, srečanje z materjo. Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si svojim križem svet odrešil. Moja mati je varovala moje življenje in ga z ljubeznijo spremljala. Prišel pa je čas, ko je lahko z mano le trpela. Pomagati mi ni mogla. Šla je z menoj po poti križa. Njena navzočnost mi je bila v tolažbo. Mati ni dočakala moje nove maše, že 10 let prej je odšla v večnost. A vendar na svoji poti nisem bil sam. Moja mati me je spremljala iz nebes. Kako bi mogla velika ljubezen matere kar tako umreti?
Velike vode ne morejo pogasiti ljubezni in je ne preplaviti reke. Ob svoji materi sem imel še veliko drugih mater, ki so me spremljale z ljubečo skrbjo. Resnične so Jezusove besede, kdor zapusti očeta in mater zaradi mene, bo prejel 100-krat toliko očetov in mater. Zemeljsko mater sta mi nadomestili predvsem sestri Ana in Franca. Zelo sem jima hvaležen. Mati, kdaj sem ti zadnjič rekel hvala? Kdaj sem ti zadnjič dal čutiti, da te imam rad? A ti si vedno z mano. Na vseh poteh me spremljaš. Tvoja ljubezen nima meje. Zdaj z ljubeznijo mislim na te, moja mati. Zdaj z ljubeznijo mislim na te, moja nebeška mati. Gospod Jezus Kristus, imel si mater in mati je imela tebe. Na priprošnjo duhovnika Daniela Halasa mi daj milost, da bom spoštoval svojo mater in vse matere, najbolj pa tvojo in našo mater Marijo. Usmili se nas, o Gospod. Usmili se nas. Pomagal Jezus je, od tiže križeve, o Simon, spremi križ, Gospoda usmili se. Peta postaja, pomoč. Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si svojim križem svet odrešil. Sprejel sem pomoč Simona iz Cirene, tujca, ki me ni poznal, in sem mu bil nadležen. Ni lahko sprejeti pomoč, a včasih ne gre drugače. Hvaležen sem za vse Simone, čeprav mi križa niso odvzeli. So mi pa vsaj nekoliko pomagali. Tako sem čutil, da je proti meni le peščica zaslepljencev. V vlogi Simona je bil fant, ki mi je po noči prinesel svežo novico, da kockajo za moje življenje. V vlogi Simona je bila družina Balažic s Hotize, ki me je tisti zadnji večer mojega zemeljskega življenja nagovarjala, naj po noči ostanem pri njih, ker je pot v temi nevarna. Tudi jaz večkrat potrebujem pomoč, a včasih jo odklanjam. Ni lahko priznati, da si nemočen. Pomoč potrebujejo tudi moji bližnji. Vidim njihovo stisko in jim na ustrezen način pomagam. Gospod Jezus Kristus, postal si majhen in slaboten. Na priprošnjo duhovnika Daniela Halasa mi daj milost, da bom znal pomagati svojim bližnjim. Ko bo potrebno, mi daj moč, da bom tudi sam sprejel pomoč. Naj sprejmem tudi pomoč, ki mi jo ti, moj Gospod, nenehno ponujaš. Usmili se nas, o Gospod. Usmili se nas. Šesta postaja, Veronika. Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si svojim križem svet odrešil. Saj je bilo v Jeruzalemu veliko dobrih ljudi, ki so sočustvovali z menoj, a bilo je malo pogumnih, ki bi to tudi pokazali. Veronika je bila ena od njih. Križa mi nihče ni mogel odvzeti, mnogi pa so storili to, kar so mogli. Izkazali so mi sočutje, ko sem bil v ječi. Ob vrnitvi so me sprejeli, kakor bi mednje prihajal mučenec. Članice Marijine družbe so molile zame in vztrajale v zvestobi Bogu. Noben pritisk jih ni zvabil na nasprotno stran.
Njihova zvestoba je brisala pot z mojega obraza, moja podoba pa še živi v njihovih srcih. Srečujem ljudi, ki trpijo, ki so zasramovani. Mnoge javno sramotijo v tisku, po radiju in na televiziji. Imam pogum, da v javnosti zastavim svoje besedo v njihovo obrambo, da obrišem pljunke z njihovih obrazov, ali pa strahopetno molčim. Gospod Jezus Kristus, pogumna Veronika ti je pomagala in ti si pomagal njej. Na priprošnjo duhovnika Daniela Halasa mi daj milost, da bom pogumen v obrambi vere Katoliške cerkve in vseh njenih članov. Usmili se nas, o Gospod. Usmili se nas. Slavosti vas prevzit, zveličar pade spit, o grihi gate ži, ki jih ponavlja svit. Sedma postaja, ponovni neuspeh. Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si svojim križem svet odrešil. Če omaguje telo, se hitro zgodi, da omaga tudi duh. Posebno, če se neuspehi ponavljajo. Priznati se mora v svojo nemoč, nemoč svojega telesa. Duh vsemogočnega pa me je okrepil in dvignil. Kljub mnogim prizadevanjem, kljub moji goreči molitvi so se nekateri posamezniki iz moje župnije oddaljevali od dobre poti, od poštenosti, od pravičnosti. Zapustili so vero, zapustili Boga. Kaj to, da so se obrnili proti meni? Najhuje je bilo to, da so se obrnili proti Bogu. V prizadevanju za njihovo rešitev sem bil nemočen. Znova in znova sem se znašel na tleh. Tudi jaz padam, znova in znova doživljam svojo nemoč. Čutim nemoč svojega telesa, čutim nemoč svojega duha, svoje volje. Vera v meni umira, upanje plahni, ljubezen ugaša. Gospod Jezus Kristus, kljub neuspehu si vztrajal na svoji poti. Na priprošnjo duhovnika Daniela Halasa mi daj milost, da moja vera ne bo umrla, da upanje v meni ne izpuhti, da ljubezen nikoli ne ugasne. Usmili se nas, o Gospod. Usmili se nas. Osma postaja, tolažba in opomin. Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si svojim križem svet odrešil. Rekel sem ženam, ne jokajte nad menoj, kajti jaz grem v življenje. Jokajte nad tistimi, ki gredo v smrt, v večno trpljenje. Ne vem, če so me razumele. Moji verniki so molili, naj se mi nič ne zgodi, naj preživim to svetovno morijo, ta čas sovraštva in podlosti. A rekel sem jim, naj molijo za ves svet, saj je ves svet kakor na smrt bolan bolnik, ki ga more ozdraviti le Kristus. Bil sem v skrbeh za tiste, ki mi je sovraštvo zaslepilo pamet in srce. Oni so bili v večji nevarnosti kakor jaz. Jokati bi morali predvsem nad njimi. Ločitev od Kristusa je največja nesreča. Meni lahko vzamejo le telesno življenje, a kaj bo z njimi? Ali sprejemam tolažbo in poslušam opomin? Bog me tolaži in opominja. Pa tudi ljudje.
starši, predstojniki cerkev. Gospod Jezus Kristus, tudi v največji zapuščenosti nisi nehal misliti na druge, prosil si in opominjal. Na priprošnjo duhovnika Daniela Halasa mi daj milost, da bom vsak opomin vzel zares. Usmili se nas, o Gospod. Usmili se nas. Zveličaro medli, pod križem spit leži, otrdo srce glej, tvoj griha žalosti. Deveta postaja in znova neuspeh. Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si svojim križem svet odrešil. Trikrat sem padel pod križem, a že prej sem doživljal neuspehe. Bogatega mladeniča nisem mogel pridobiti za Božje kraljestvo. Učenci so se prepirali, kdo je največji. Juda je odšel v temo. Vse to in še marsikaj drugega je pritiskalo na moja ramena. Ravno v moji župniji so se zbirali najtemnejši oblaki. Odtod naj bi se zlo odpada od vere širilo po drugih vaseh. Odločno sem nastopil proti temu. A vendar so nekateri posamezniki odhajali. Kako rad bi jih pridobil za Kristusa, a moja beseda ni zalegla. Tudi moja molitev ni bila uspešna. Trpel sem, omahoval, a vendar nadaljeval svojo pot. Včasih se mi zdi, da se ravno nad mano zgrinjajo najtemnejši oblaki. Vrstijo se neuspehi, padci, te mame zagrinja. A Gospod Jezus je vztrajal do konca in sedaj vztraja ob meni. Gospod Jezus Kristus, ti si veliki zmagovalec. Na priprošnjo duhovnika Daniela Halasa mi daj milost, da me moji padci in neuspehi ne bodo naredili malodušnega. Usmili se nas, o Gospod. Usmili se nas. Ko pride na goro, obliko mu zemo, in za dolgi sveta, deseta postaja, sramotenje. Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si svojim križem svet odrešil. Najprej so me sramotili in poniževali z besedami, temu so sledila dejanja. Pljuvali so mi v obraz, udarjali so me po licu, dajali so mi piti kis. Končno so mi vzeli obleko. Moji rabli so sramotenje in poniževanje prihranili za konec. Prej me javno niso upali sramotiti, ker je bila večina na moji strani. So se pa znesli nad menoj v tistih nekaj strašnih minutah, ko smo hodili po blatni poti proti Muri. Niso sramotili le mene, sramotili so predvsem mojega Gospoda. Sramotili so nebeško mater Marijo, ko so s puškinimi kopiti udarili v svetinico na mojih prsih. Tudi jaz včasih prenašam sramotenje. Tudi jaz včasih drugega sramotim. Vem, sramotenje, poniževanje je le prvi korak. Sledijo drugi, še hujši, še bolj boleči. Zato se hočem ustaviti prav na začetku. Odpovedujem se grdim besedam in kletvam. Gospod Jezus Kristus, trpel si za sramovanje. Na priprošnjo duhovnika Daniela Halasa mi daj milost, da bom sramotenje pogumno prenašal. In daj mi moč, da se bom varoval grdih, neprimernih besed. Usmili se nas, o Gospod. Usmili se nas. Na križa položim,
Enajsta postaja, zadnje dejanje. Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si svojim križem svet odrešil. Kakor so prej besede in dejanja prebadala moje srce, tako sedaj žeblji prebadajo moje roke in noge. Da, to je zadnje dejanje, njihovo zadnje dejanje. Ljudstvo moje, kaj sem ti storil? Na poti do Mure ni bilo veliko časa za premišljevanje. Kar naenkrat so me porinili na šamr. Voda je grozeče šumela pod mano, a tudi vabljivo. Hiter skok v vodo bi me morda rešil, pa se ne boste sprožili pušk. Ljudstvo moje, kaj sem ti storil? Morda sem tudi sam kdaj stal v temi nad šumečimi valovi. Morda so me pribijali na križ, morda pa sem celo sam pri takem dejanju sodeloval. Na šamrlu ali na križu je bil nerojen otrok ali nemočen človek, ki je prosil pomoči, pa sem se obrnil proč. Gospod Jezus Kristus, tvoje dobre roke, ki so delile milosti, so pribili na križ. Na priprošnjo duhovnika Daniela Halasa mi daj milost, da ne bom kriv nobene smrti. Usmili se nas, o Gospod. Usmili se nas. Na križu Bog visi in sveta teče kri za nas umira Bog. Dvanajsta postaja, sestra smrt. Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si svojim križem svet odrešil. Zadnji trenutek tega življenja. Vse izginja. Vojaki, voditelji ljudstva, nahujskana množica. Ostaja zadnje dejanje. Moje zadnje dejanje. Dejanje ljubezni. Oče, odpusti jim. Oče, v tvoje roke izročam svojo dušo. Puške so uperjene v mojo glavo. To je zadnje dejanje. Moje zadnje dejanje. Zato sem postal duhovnik, da se žrtvujem za svoje ljudstvo. O Bog, sprejmi mojo žrtev za rast vere, za rast tvojega kraljestva med mojimi ljudmi. In tem, ki držijo puške v rokah, odpusti. O Bog, sprejmi mojo dušo. Sedaj sem še slep. Videl bom šele takrat, ko bodo ugasnile moje oči. Šele takrat bom resnično videl, da je smrt le prehod v novo, večno življenje. Tudi moja smrt. Gospod Jezus Kristus, iz ljubezni do mene in vseh ljudi si dal svoje življenje. Na priprošnjo duhovnika Daniela Halasa mi daj milost srečne smrti. Usmili se nas, o Gospod. Usmili se nas. O Mati žalostna, i ljubiš Jezusa, imaš zadnji krat, sinu zaj mrtvega. Trinajsta postaja, v naročju. Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si svojim križem svet odrešil. Prijatelji so moje mrtvo telo sneli s križa, ljubeče z velikim spoštovanjem. Moja mati je držala moje mrtvo telo v svojem naročju z veliko žalostjo in bolečino.
to dejanje bo veliko tolažbo mnogim materam, ki jih bo doletela enaka usoda. V naročju Mure je moje mrtvo telo počivalo 3 dni. Potem so ga našli, ga naložili v čoln in odpeljali do brega. Preden so ga odpeljali v mrtvašnico, je še nekaj časa ležalo v naročju zemlje, na travi ob mlinu. Ljudje so prihajali z veliko žalostjo, a tudi z velikim spoštovanjem. Marsikoga je ob pogledu na moje mrtvo telo prešinila misel: mučenec. Ali sprejemam v naročje svoje ljubezni vse umirajoče, vse njihove svojce? Ali z vsem spoštovanjem obstojim, ko zazvoni zvon in pokojnemu zaželim, naj počiva v Božjem miru? Gospod Jezus Kristus, tudi ti si okusil boleč prehod iz tega življenja v večno življenje. Na priprošnjo duhovnika Daniela Halasa mi daj milost vere in upanja v življenje po smrti. Usmili se nas, o Gospod. Usmili se nas. Britko. Štirinajsta postaja, pogreb. Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si svojim križem svet odrešil. Nisem imel, kamor bi glavo naslonil. Nisem imel niti prostora za svoj grob. V tujega so me morali položiti. Saj čem v meni grob? To začasno počivališče mi je odstopil Jožef iz Arimateje. Ni slutil, da bo kmalo spet prazno. Imel sem le nekaj pogrebcev, a dovolj, da so postali priče vstajenja. Velika množica je pospremila moje telo k sveže izkopanemu grobu za polansko cerkvijo. V očeh so bile solze, v srcu pa vera, imamo mučenca. Da, prišel bo čas, ko bomo vsi vstali. Tudi jaz verujem, da je grob le prehodno prebivališče. Verujem, da je v hiši nebeškega očeta veliko bivališč. Verujem, da so mnogi v ta dom že vstopili. Trdno upam, da tudi duhovnik Daniel Halas. Gospod Jezus Kristus, 3 dni je tvoje telo počivalo v grobu, potem se je začelo novo življenje. Na priprošnjo duhovnika Daniela Halasa mi daj milost, da bom po smrti čim prej dosegel večno veselje. Usmili se nas, o Gospod. Usmili se nas. O Jezus, hvali naj v svete vekomaj o svojem križu. Vsemogočni Bog, po tvoji dobroti je bil duhovnik Daniel Halas zavzet voditelj tvojega ljudstva in junaški pričevalec vere do smrti. Daj, da bomo po njegovem zgledu rasli v živi veri, trdnem upanju in goreči ljubezni do tebe in bližnjega, posebej do duhovno in telesno ranjenih. Poveličaj ga pred vesolno cerkvijo, da ga bomo častili na oltarju, po Kristusu našem Gospodu. Amen. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne upeli nas kušnjavo, temveč reši nas hudega. Amen.
Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj, vselej in vekomaj. Amen. Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si svojim križem svet odrešil. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen.